No, ta pričujoči križ, sicer pomanjšan, velik v take velikosti, je bil leta 1987 podarjen papežu Vojtili kot slovenski križ z skupino italijansko-slovenskih industrijalcev, kjer smo dali tudi list miru in posodice in listina, katera je bila razložena in je pisatelj Alojz Rebula napisal v latinščini. To je bilo eno veliko doživetje, spoznati Vojtilo na audienci preko Slovenskega papeškega zavoda Slovenika. Mi smo bili zelo presenečeni, da nas je sprejel, vendar je tudi razumel sporočilo križa, ker je prav nekaj posebnega, kot da objame človeka. Ni, rekel, močilno sredstvo, ampak je spodbuja ljubezni in to točko tudi odpira tretje oko. Odpira pravzaprav našo duhovnost v človeku. Seveda, lik Jezusa Kristusa je nekaj svetega za Slovence. Seveda smo Slovenci zelo star narod s slovenskim jezikom in smo pravzaprav molili vse avatarje, ne samo Kristusa. No, zgodovina, pravzaprav raziskava avatarjev je skozi papeža Vojtile prišla tako daleč, da je on sam odšel tudi v Indijo in želel spoznati Sai Babo. Potem mu to ni bilo omogočeno, vendar je bil zelo duhoven človek, tako daleč, da takoj, ko je umrl, je postal svetnik in tudi vsi ti izdelki, ki so, tudi ta križ in še tudi hrvaški križ, katerega sem oblikoval, katerega je Tuđman, predsednik, podaril tudi papežu in s tem je pravzaprav tudi Hrvaška postala Evropske skupnosti. No, to so skrita dejanja, ki nosijo velika sporočila, simbolna sporočila, pravzaprav zato, da bi se poglobili, kdo je človek, s kim prihaja, kam gre. Jaz sem zelo vesel, da se je to zgodilo. Jaz sem tudi velik raziskovalec Jezusa Kristusa in vseh avatarjev, še posebno pa zadnjega, ki je bil na Zemlji. In v Indiji smo imeli celo svoj studio in smo raziskovali, ne, ta stvari skupno s ženo Tatjano in otroci.